V Šentjerneju še brez ravnatelja. Gneča v knjigarnah. Namig za izlet Baragova pot. Lepo pozdravljeni. 1. septembra do zdajšnji ravnateljici osnovne šole Šentjernej Viktoriji Rangus poteče mandat, ni pa še jasno, kdo bo novih 5 let vodil šolo, v kateri bo v šolskem letu 2013-2014 prestopilo prag 622 učencev, 555 v Šentjerneju in 63 v podružnici Orehovica. Včerajšnje napovedane seje sveta zavoda namreč ni bilo. Kolikor mi je znano, je pač bila preklicana zato, ker je uveden inšpekcijski nadzor in je potrebno pridobiti odgovore, se pravi verjetno inšpektorata ali pa celo ministrstva. Dokler pač teh odgovorov ni, imamo pravzaprav postopka, ne moremo nadaljevati. Na šolskem ministrstvu so potrdili, da so v tem tednu opravili izredni inšpekcijski nadzor, v sklopu katerega preverjajo dokumentacijo in vodenje postopka imenovanja. Kot smo večkrat poročali, je 11-članski svet zavoda s 6 glasovi za novo ravnateljico šole izbral Tadejo Strmole. Dozdajšnja ravnateljica Viktorija Rangus je prejela 5 glasov, nato pa se je zapletlo. Kot je znano, ravnatelja imenuje svet šole. Če v 8 dneh po prenehanju mandata ravnatelju svet ne imenuje niti ravnatelja, niti vršilca dolžnosti, slednjega v 8 dneh imenuje minister. Mislim, da bomo počakali tudi na občini, da dobimo odločbo izrednega inšpekcijskega pregleda, potem pa se bo seveda tudi ustanovitelj seveda odločil v skladu z vso zakonodajo, ki mu dovoljuje na tem področju. Verjetno bodo z inšpekcijskim nadzorom pohiteli, saj časa do začetka šolskega leta zmanjkuje. V Trebanjskem Trimu je danes potekala 21. skupščina. Čeprav je družba lani poslovala z nekaj več kot 1,7 milijona evrov dobička, celotni poslovni izid izkazuje izgubo v višini 10,2 milijona evrov. Ta je posledica previsokih finančnih odhodkov v lanskem letu. Skupni prihodek družbe je lani znašal 96,3 milijona evrov, skupine pa 161,4 milijona. Slednja je lani poslovala negativno, celoten poslovni izid pa prikazuje 14,2 milijona evrov izgube. Otežene tržne razmere so družbo pripeljale v poslovno situacijo, ko je treba tako družbo kot skupino prestrukturirati na 3 nivojih, poslovno, finančno in lastniško, so zapisali v sporočilu za javnost. Zaradi odstopa 2 članic nadzornega sveta, Romane Pajenk in Marte Strmec, je skupščina na predlog Probanke za člana nadzornega sveta imenovala Gregorja Kranca iz Lovrenca na Pohorju in Bogdana Topiča iz Dobravelj. Občina Ivančna Gorica je uspešno kandidirala na razpis Ministrstva za infrastrukturo in prostor za energetsko sanacijo objektov, ki so v lasti lokalnih skupnosti. Tako bodo s pomočjo državnega denarja energetsko obnovili podružnično šolo v Višnji Gori, ki deluje v sklopu osnovne šole Stična. Velika energetska potratnost in slaba toplotna izolacija sta botrovali temu, da so tako na podružnični kot matični šoli ustrajno prosili za obnovo stavbe. Občina je tej zadevi prisluhnila, se prijavila na projekt in v preteklih dneh je bila obveščena, da pravzaprav je ta projekt sprejet. Občina je pridobila dobrih 300 tisočakov nepovratnih sredstev, kar predstavlja 85% vrednosti upravičenih stroškov, ostalo pa bo šlo iz občinskega proračuna. Zunaj je razpis in čim izberemo izvajalca, bomo zamenjali kompletno naredili nov ovoj stavbe, toplotno izolacijo in fasado, zamenjali kompletno okna, nekaj preuredili ventilacijo. Šolo naj bi izolirali tako, da bo tudi poraba energentov manjša. Prihranek bo več kot 50% in ko bomo uredili še kotle, bo ta še večji. Če ne bo zapletov z izbiro izvajalca, naj bi gradbena dela stekla okoli 15. septembra, trajala pa naj bi 3 mesece. In takrat bo pravzaprav potrebno ogromno dogovarjanja z izvajalci, kje bodo začeli, koliko časa bodo delali, ker konec koncev mi nadomestne lokacije v Višnji Gori nimamo, kar pomeni, da pač bo potrebno ogromno dogovarjanja in pa dobre volje. Šola v Višnji Gori je sicer 9-letka. S 1. septembrom bo šolski prag prestopilo 207 učencev, letos bodo ponovno imeli 2 prva razreda.
Mnogi starši so že ali pa v teh dneh kupujejo šolske potrebščine za šoloobvezne otroke. Prvi večji obisk so v papirnicah in knjigarnah zabeležili takoj po koncu šolskega leta, naslednji pa ponavadi sledi v dneh tik pred šolo in v prvem tednu septembra. Delovni zvezki, šolski nahrbtniki, pisala in druge drobnarije, ki so obvezen del opreme vsakega šolarja, precej stanjšajo denarnico staršev. Nekaj smo že nakupili, no, večino stvari, zdaj pa še tisto, kar nam manjka, dokupujemo. Ja. Koliko stroškov računate, da boste imeli z nakupom šolskih potrebščin? Mislim, da glede na to, da se bomo kar ekonomično obnašali in bomo probali izkoristiti vse možne popuste, ki jih ponujejo različni ponudniki izdala, mislim, da trebamo okoli 200 evrov. Kupujemo zvezke, pa šolsko torbo gledujemo trenutno. Koliko ste pripravljeni, oziroma koliko boste morali odšteti računate za vse skupaj, za opremiti šolarja? Okoli 150 evrov. Kot smo izvedeli, starši veliko poprašujejo po popustih in primerjajo cene šolskih potrebščin v več knjigarnah. Neke cene definirati po paketu ne moramo, ker je v bistvu čisto odvisno, kar šola določi. Se pa v bistvu cena paketa za prvi razred giba tam nekje od 50 do 70 evrov, čisto odvisno, kaj rabi prvošolček. Ta cena velja zgolj za delovne zvezke. Kot pravi Činkoletova, je ta hip najdražji paket za šesti razred, saj morajo starši zanj odšteti približno 140 evrov. Tistim staršem, ki jim je nakup šolskih potrebščin preveliko finančno breme, skušajo pomagati v dobrodelnih organizacijah. V Novomeškem območnem združenju Rdečega križa tako v tem času izvajajo več akcij, saj beležijo vse več vlog za pomoč. Ta hip je na seznamu prejemnikov mesečnih prehrambenih paketov 295 družin, ki so hkrati upravičene do vrednostnih bonov za nakup šolskih potrebščin. V lanskem letu smo imeli takšnih evidentiranih 220. Podelili smo kar tudi poleg prehrambenih paketov tudi teh bonov v višini 13.014 evrov. Letos pa predvidevamo, da bo najmanj glede na te vloge in glede na te številke kar tudi dodatno še 13.900 evrov podeljenih sredstev za bone za nabavo šolskih potrebščin. Sredstva zbirajo prek sklada za pomoč ljudem v stiski, pomagajo jim posamezniki, povezujejo pa se tudi z Rotary in Lions klubom. Tako so danes z njima izvedli celodnevno akcijo v nakupovalnem središču Kolandija, kjer so zbirali nove ali rabljene šolske potrebščine. Ugotavljamo, da najbolj potrebujemo zvezke. Zvezke predvsem velike črtene in velike karozvezke, potem pa nekaj peresnic in pa svinčnike, se pravi navadne svinčnike, nalivna peresa in pa barvice. Čez poletje pa v sodelovanju s tremi mobilnimi operaterji poteka tudi dobrodelna akcija v obliki SMS sporočil. Špec Potočereva upa, da bodo z omenjenimi akcijami lahko pomagali čim več družinam v stiski. Preko vrednostnih bonov smo podelili, glede na prošnje, v višini ravno do včerajšnjega dne v višini 9000 evrov. To se pravi 141 družinam oziroma posameznikom smo pomagali in razdelili te bone v višini 55 ali 70 evrov. Kot podarja Špec Potočereva, pa se poleg tistih, ki redno prejemajo materialno pomoč, nanje obračajo tudi taki, ki so se zaradi visokih stroškov nakupa šolskih potrebščin znašli v stiski. V letošnjem letu, ko klub belokranjskih študentov praznuje 50-letnico obstoja, so se v Mladinskem centru BIT odločili osvetliti povsem neznan vidik belokranjske zgodovine. Izdali so knjigo Študenti iz današnje Bele krajine na univerzah na Dunaju in v Gradcu med leti 1400 in 1700. Kot pravi njen avtor, zgodovinar Janez Vajs, študija, ki jo je opravil s pomočjo študentov zgodovine Sandre Tolič in Tomaža Grdišiča, priča o tem, da gre tukaj za neko fazo razvoja, nek obstoj, torej mest, ki niso bila tako uboga, tako revna, tako nemočna, ampak gre za mesta, ki so imela meščanstvo, ki so imela nek očitno tudi izobražen sloj ljudi. V prvem delu študija obravnava vprašanje pismenosti in osnovnega izobraževanja v srednjem in novem veku na območju današnje Bele krajine. V drugem delu pa razvoj univerze na Dunaju in Gradcu, na kateri so študirali tudi belokranjci. Med leti 1417 in leti 1698 najdemo vpisanih na univerzah na Dunaju in v Gradcu 77 študentov iz Bele krajine. Prvi je vpisan leta 1417, torej nek Gotefrid iz Metlike.
Gre za študente tako meščanskega kot plemiškega rodu, kar je razvidno iz njihovih priimkov. Živeli so v skromnih pogojih in se preživljali s delom ter poučevanjem premožnih meščanskih in plemiških sinov. Zanimiv podatek v nekaterih imenih je oznaka P. Oznaka P pomeni pauper, se pravi revež, ubožec, kakorkoli bi prevedli. To pomeni, da ni zmogel plačila nekega semestra, ne? Študijo, ki je zahtevala veliko brskanja po arhivih in tudi vpisnih knjigah Dunajske in Graške univerze, so podrobno predstavili v okviru Črnfesta. Med poslušalci pa ni bilo belokranjskih učiteljev in profesorjev. Pritegnila je predvsem mlade belokranjce. V sklopu festivala Jazz in ti vsako leto podelijo tudi nagrado za jazz kompozicijo Jazon. Za njo so se letos potegovale tri zasedbe, ki so se predstavile s tremi skladbami. Mednarodna strokovna žirija je na finalnem koncertu podelila nagrado za kompozicijo, nagrado za izvedbo, nagrado občinstva pa prek glasovnic podelijo obiskovalci koncerta. Vse tri nagrade je prvič v zgodovini Jazona pobrala ena zasedba, in sicer The Art Peters. Nam so ostali fantje igrali izredne kompozicije in tudi prej smo še na odr, smo rekli, fantje, res, mislim, pred nami so res bili super in toliko večjo presenečenje, toliko večjo zadovoljstvo in užitek v tem, da smo pobrali vse tri nagrade. Mislim, da so bili absolutno najbolj prepričljivi. Kot glasbeniki so daleč najbolj tehnično podkovani, tudi njihova glasba je zanimiva, zelo dinamična, izvedena. Tudi kot solisti so pač vsi najbolj razviti. Poleg The Art Beatersov sta se na tekmovanju predstavili še zasedbi The Open Trio in Gašper Trček Quintet, vsem pa je bilo skupno to, da so zasedbe sestavljali mladi glasbeniki. Pravzaprav so vsi trije bendi mladi, no, mislim, morda drugi bend, Gašper Trček Quintet, je pravzaprav zelo obetaven, no, moram povedati, da je imela komisija pravzaprav, čeprav niso tako dobri kot glasbeniki, so se jim zdeli idejno tudi zelo močni. To pomeni, da slovenski jazz stopa po pravih stopinjah in se za njegovo prihodnost ni bati, dodaja Dovič. V današnjem, predzadnjem letošnjem namigu za izlet predstavljamo Baragovo pot, ki se začne in konča pred cerkvijo v Trebnjem. Skrbnik poti je planinska sekcija, ki deluje v okviru kulturnega društva Trebnje. Pot so poimenovali po Frideriku Baragi, ki se je rodil v mali vasi pri Dobrniču, sicer pa je bil znan kot misionar v indijanskih deželah Severne Amerike. Je prvi, ki je napisal slovnico indijanskega jezika, ki to slovnico še zmeri uporabljajo indijanska plemena oziroma njihovi strokovnjaki za proučevanje svojih jezikov kot osnovo. Pot je krožna in dolga 18 km, po njej pa se je možno podati v dveh smerih, čez vrh Trebnje ali čez Benečijo. Pot je primerna, se mi zdi, že od začetka osnovne šole. Na zadnjem pohodu je bil fant star 7 let, najstarejši član na zadnjem pohodu pa je bil 75-letni možakar. Organiziran pohod poteka v sklopu Baragovi dni, če pa se pohodniki po njej odpravijo sami, naj sledijo posebnim tablam z Baragovo silhueto. Na poti boste srečali najstarejše lesene table, ki so bile od začetka. Potem pa boste videli, da večina tablic je že takih. Sicer pa v planinski sekciji načrtujejo tudi izdajo nove zloženke. Ta zloženka, ki obstaja, je že od leta 1996 in je že sedaj stanje malo spremenjeno. Zaradi avtoceste, ki je posegla v ta prostor, smo morali prilagoditi del poti, jo spremeniti, tako da prejšnja nekako več ne ustreza najbolj. V sklopu pohoda se lahko pohodniki ustavijo na več točkah povezanih z Barago, med drugim pri cerkvi v Trebnjem in Dobrniču, v Baragovi galeriji, Trebanjskem gradu in Gradiču v Mali vasi. Če se boste na Baragovo ali katerokoli drugo pot odpravili ta konec tedna, še na svet. Imejte s seboj dežnik, saj bo vreme spremenljivo. Pa lep večer.